podlagi podobnih koščenih predmetov iz mlajših, nekoliko mlajših arheoloških obdobij, pa vse do danes lahko to najdbo razložimo kot piščal. Temeljna ugotovitev je, da so bile luknje v kost prebite oziroma predrte. Na spodnji površini kosti imamo namreč na obodu luknje odkrušen rob. To tako pri obeh celih luknjah, kot pri obeh polovičnih luknjah. Mali deček Panman je vsako jutro upal, da bo šel z brati na lov, da bo imel svojo sulico. A oče je bil trd, neizprosen, za njega je bil še premlad, preslaboten. Kako rad bi bil s svojimi brati na lovu. Se tudi on zna neslišno hoditi, vohati, videti. A ta kruti oče ga ne pusti. Pa bo šel, bo. Sičil. Še sulico je vzel, nič ni videl. Sedaj pa za vami, bratje, na lov tudi jaz bom lovec. Človek je svoje orodje izdeloval iz surovine, ki jo je dobil v naravi, to se pravi iz lesa, kosti ali kamna. Tu v Divjih babah smo našli orodja iz kamna in tudi iz kosti. Zdaj, prav pod jamskim površjem, pod jamsko sigo, smo našli orodja, ki jih je izdelal moderni človek, nekaj redkih kamenih orodij ter nekaj koščenih konic. Vsa ostala orodja v nižjih plasteh pa pripadajo neandertalcu. Lovci so še vedno praznih rok. Divjačina je tudi njim zbežala. Im je lakota ukrivila roke in sulice, da niso segle do mesa, do hrane. V potokih in stoječih vodah je tudi še dovolj ulova. So kot slepe, ko švigajo zdaj sem, zdaj tja. Pa kar naenkrat se znajdejo v objemu rok, potem pa na suhem, ko nimajo več kam. Ko mladec ve, da je to lahek in sigurn plen, če tudi se še zvija tam na produ. Življenjski pogoji so bili težki in pač za preživetje so morali vključiti vse svoje napore. Lovili so pa tako ribe, recimo prav tu iz Divjih bab smo poznamo v ognišču, smo našli tudi luske, ribje luske. Lovili so različne kuščarje, našli smo kožne ploščice različnih kuščarjev ter v glavnem so pa lovili običajno divjad, ki je bilo lahko zalezovati in ni bila prevelika nevarnost tudi pri lovu, ne, da bi jih poškodovala. Zdaj, lov na jamskega medveda, v to pa danes le še težko verjamemo oziroma to gre pač za nek mit izpred stotih let.
kje deši meso. Okusno, sladko, daleč naokrog vabljivo, pomešano z dimom. Hej, se to so bratje, lovci. Ostce mu je zlomila, pa toliko mesa je bilo na kupu. Starejši brat je znal popraviti sulico, natakniti novo kamnito ost, da se lahko vrne pod skalo k očetu. Žival, ki plava, pa je slastna. Kar gavtajo, kar cele kose požira vlačni želodec. Se razen vode ni jedel ničesar, kar bi mu dalo moč, da bi zalezoval žival na štirih nogah. Je minilo eno sonce, dve ali več. Naposled le. Sulica se je pognala v meso in glava je omahnila na tla. Lovci so prinesli plen v bivališče, a težji od živali je bil njihov ponos. Veselje, da ne bodo več lačni, pa čeprav le nekaj sonc. Ogen, to udomačeno sonce, bo spremenil meso v okusno hrano, da jo bo še starec použil po tolikem času. Vsi so se najedli. Bilo je okusno, da že dolgo sonc ni bilo tako. Ne smemo pozabiti, da je arheološko najdišče Divje babe slovensko znanstveno odličnost pravzaprav povzdignilo iz teme. Ne zgolj, da gre za eno izmed najbolje raziskanih, analiziranih in objavljenih arheoloških najdišč v Evropi. Sama kontroverzna najdba, domnevna neandertalčeva piščalka, ki je bila odkrita v Divjih babah, je spremenila podobo evropske znanosti. Gre za predmet, ki je danes v medmrežju največkrat citirana in imenovana arheološka najdba iz Slovenije. To pomeni odličen promotor slovenske kulturne dediščine. Na drugi strani pa prav najdba tega predmeta, oziroma vse razprave povezane z njo, razprave med zagovorniki in nasprotniki možnosti, da gre v resnici za piščal, spremenila podobo evropske znanosti. Kosti, ki so bile poznane odprej, so se začele opazovati, analizirati in objavljati drugače. In vse je bilo sproženo pravzaprav tu. Tudi mali panman bi še jedel. Meso mu je vzbudilo apetit. Želodec je pognal sokove v naskok. Potreboval je še prigrize. Kosti so imele še kakšno krpico mesa, kajti na koncu so pogrizli le še čiste kose mesa, kot v izobilju. A nekatere kosti se niso rade razčesnile. Pa naj si je naredil eno luknjo, pa še eno, pa še eno. Za čuda. Bile so trde kot kamen, le stran z njimi. Mali panman pa bi kar naprej še jedel, obiral vse zavržene kosti. A nekdo bi se tudi rad gostil. Male mravlje so skozi luknje zavohale okusno, mehko hrano. Stran! Bi majhna bitja, ta slastni del, ki skriva se v kosti, je moj, te stran. A kakšna čudna kost je ta, ki spušča krike kot lačna ptica z ostrim kljunom.
Mar se je z neba spustilo v kost, pa se jo sliši skozi luknje, jo pihanje razdraži, jo bo znal modri starec, ki videl je že mnogo mrzlih zim in ptic z ostrim kljunom, pomiriti svojo sapo? Bo starec s prsti ustavil ptico, ki kriči v kosti? A zdaj se vse drugače oglaša, kot da je prijazno, nam naklonjeno. Čarobni žvižgi, nič več preteči in sovražni, so se razlegli po votlini in vsakega čudno omamili, kot da bi po sladkih sadežih popili mnogo vode in bi glava bila omotična, kot da se je svet prelomil, kot veje skalnatih dreves, ko se vanje zažene sapa iz oblakov in se zazibljajo v čudno valovanje.